današnje predavanje ne bo nekako toliko strokovne narave, ampak bo res nekako pričevansko, ker sem prepričan, da je osebno pričevanje človeka tisto, ki nekako nam da vedeti, da je vera živa in da dejavno deluje v življenju. Delovala je tudi v mojem življenju. Zdaj, za začetek, seveda, ker prihajam iz Svetopisemske družbe Slovenije in ker je to Svetopisemski maraton čist za hec malo ali pa zares par takih zanimivih dejstev o Svetem pismu. Vse gotovo veste, da je to najbolj prodajana knjiga na svetu, da je vsako leto se jo še vedno proda približno 44 milijonov po vsem svetu. Da če bi jo The Times uvrstil na svojo lestvico pač bestsellerjev, bi bila vedno tam nekje na vrhu in da je tudi največkrat prevajana knjiga. Konec leta 2009 je bila vsaj ena knjiga Svetega pisma prevedena v 2508 jezikov. Od tega, da je na svetu celem 6900 pa še nekaj jezikov ali narečij, to so pač različna mnenja, ampak zanimivo, ne? Polovica jezikov tega sveta nima še danes prevedene niti ene knjige Svetega pisma v svoj jezik. Tako da danes se to še vedno dogaja. 459 jezikov, v katero ima samo celotno svetopismo prevedeno. Ta naš katoliški kanon, ki ima zraven še tako imenovane deuterokanonične knjige, pa je preveden samo v 132 jezikih. Tako da v bistvu vidimo, da to, da imamo Slovenci Sveto pismo, da ga lahko beremo, niti ni tako zelo samoumevno. Trubar, ko je začel s temi prevodnimi zadevami, tam v 16. stoletju, in potem Dalmatin, ki je njegovo delo nadaljeval in 1584 leta končal in naredil pač prevod Svetega pisma, s tem smo bili Slovenci 13. narod na svetu. Takrat nas je bilo 500 000, ker smo imeli svoj prevod Svetega pisma. Mislim, da smo lahko na to zelo ponosni. Psalmist pravi, Božje besede so bolj dragocene kakor zlato. Jezus pravi, človek naj ne živi samo od kruha, ampak od vsake besede, ki prihaja iz Božjih ust. Vprašajmo se, a prihaja tudi danes, tako kot je prihajala pred 2000 leti. Sveto pismo namreč ni ena knjiga, ki bi pač se stojila iz toliko in toliko knjig, stare in nove zaveze, kar vsi vemo, in ki bi bila pač napisana in bi bil to en relikt zgodovine, ena stvar preteklosti, ki bi jo bilo sicer zanimivo brati iz zgodovinarskih vzgibov, za moje življenje pa ne bi imela nič povedati. Ne. Sveto pismo je knjiga, ki je knjiga odnosov. In glavni namen Svetega pisma in tudi glavni namen našega prebiranja Svetega pisma tukaj na Svetopisemskem maratonu ali pa doma je ta, da gradimo odnos z Bogom in z Jezusom Kristusom. Po tem branju Svetega pisma spoznavamo Boga. Jezus pravi, preiskujete pisma, ker mislite, da imate v njih večno življenje, ampak ravno pisma govorijo o meni. Da ne bomo preveč suhoparni. Jaz sem nekako odrasel v nekako družini, ki bi rekel, da je nadpovprečno verna. Ata pa mama sta redno hodila k maši, bila sta verna, prej bi rekel tradicionalna kristjana, potem pa se jima je v študentskih letih zgodilo nekako osebno srečanje z Jezusom Kristusom in od takrat naprej nista mogla nehati govoriti o tem. In tudi danes še redno govorite o tem, Dani pa Vilma Siter, Družina in življenje, ne vem, če kdo pozna. Skratka, veste, da sta ena taka Jesus frika. In jaz sem v taki družini rastel gor. Bilo je ta družina, kjer sem nekako, veste, svetopismo je bilo vedno pomembno pri nas, Se pravi, imeli smo svetopismo v slikah, jaz sem tukaj kaj je to, z vaše leve strani, To je en brat, ki vrta po nosu, Timotej. Na koncu smo bili 4 otroci, smo 4 otroci. Se pravi, jaz sem najstarejši, potem je brat Timotej, Tobija in sestra Ana Marija, ki je zdaj edina brez otrok, starša imata zdaj 7 vnukov. Zaenkrat. To bom pa kasneje malo več povedal o tem.
ampak gledajte, jaz sem rastel v enem takem kokonu verske vzgoje, kjer je bil Jezus zmer ta glaven. Jaz sem rastel v okolju, kjer je, ne vem, ko sem bil star 5 let, sem se tam pred Miklavžem menda igral na tleh s kockami in kar naenkrat pridem do Atija, ne, tako smo rekli, Ati, kdo je za tebe ta glaven, koga imaš rajši, Miklavža ali Dedka Mraza, takrat še ni bilo Božička, ne. In je rekel, ja, ne, imam rajši Miklavža, ne, ker Miklavž ima rad Jezusa. In potem sem se šel nazaj igrati s tistimi kockami in pridem čez 10 minut spet k njemu pa pravim, Ati, veš, pa nimaš prav, ker Jezus ima pa oba enako rad. Tako da sem imel en tak duhovni uvid pri tistih letih že, ne, seveda sem tudi ministriral in najbolj pobožno roke takole gor držal, a ne, in tako naprej. No, to je pol že malo kasneje, ampak vmes se je pa zgodilo normalno to, da sem jaz prišel v šolo. In tam bi se milo rečeno bi bilo tako, kot bi Adi Smolar zapel, bil neprilagojen, a ne. Jaz sem začel ljudem govoriti o Jezusu, pa kako jih ima Jezus rad in tako naprej, ne, in sem bil čist čuden, jasno. In tako da sem res, tako kot sem na začetku tam napisal, a ne, v teh najstniških letih, sicer res, da hodil k mladinskem verouku, to je mladinski verouk, eno silvestrovanje tam s čupo, a ne, pol še ena verzija tlele na konec brez čupe, smo hodili na morje, vse možno, a ne, se je dogajalo, ne vem, če kdo pozna Romana Poljaka, je bil takrat naš kaplan, faca, super smo uživali in tako naprej, a ne. Res smo se fajn imeli pri tistem mladinskem verouku. Ampak ta moja leta, od vstopa v osnovno šolo pa do tistih najstniških let se je s to mojo vero začelo marsikaj dogajati. Od začetka to, da nisem bil glih sprejet pri svojih sošolcih, ker sem bil čuden, do tega, da sem bil, ne vem, žrtev tega, da so me pač kdaj tudi kaj premlatili ali pa tako, tak sem bil čuden, ne. In so potem, jaz sem, ne vem, že takrat sem bral Davida Wilkersona na življenje in smrt, ne, in se spomnim, da tam je bila tudi ena taka podobna scena in sem pol jaz tudi molil, pa se nič ni zgodilo in tako naprej, ne. In moja vera je šla tako dol, ne. In potem sem sicer res v srednji šoli sem šel v katoliško gimnazijo, ampak takrat sem pa tudi jaz že postal malo bolj tako uporniški, a ne, in tista katoliška gimnazija tudi ni bila več za mene. Tam sem bil pa jaz na tisti ta divji strani potem, a ne, in sem pa jaz postal malo bolj upornik, smo hodili na čik in tako naprej, se upirali z vsemi možnimi, na vse možne načine. Se spomnim, enkrat so nas peljali tle v Ljubljano, na eno razstavo, pa smo pol od skupine 20, nas je potem 17 dobilo v kor zaradi oddaljevanja od skupine in konzumacije alkohola. Tako da take stvari smo počeli v tistih najstniških letih. Je bilo pa vse skupaj res eno iskanje identitete in je bilo iskanje predvsem tega, za mene osebno, kaj mi zdaj ta vera, o kateri sem v otroštvu toliko slišal, kaj mi v bistvu ta vera zdaj pomeni, a ne. Tako, kot je bil tam en slajd nazaj, tle, kdo je ta? Kdo je ta Jezus, ki je živel 2000 let nazaj, 2000 kilometrov stran in zaradi katerega moram jaz danes hoditi k maši? Mislim, zakaj? A ne? No in hvala Bogu, da preskočim, hvala Bogu pa sem se zavedal nečesa. Zavedal sem se, da jaz s to mojo vero, ker je bila tudi doma tako pomembna, ne bom kar tako na easy opravil, a ne. Tako da jaz nocoj bi z vami podelil malo to mojo pot iskanja vere, iskanja, ali je ta moja krščanska vera resnična, kaj so tisti temelji krščanske vere. In glede na to, da ste tlele, bi rekel, publika, ki je te stvari že nekako v življenju dala čez, se mogoče vam opravičujem, če bojo zadeve preveč osnovne. Ampak vidim, da ponavadi zapadamo v eno drugo nevarnost, da mislimo, da osnovne stvari znamo, pa jih v bistvu ne, a ne. Pa če jih večkrat slišimo, nam ponavadi ne škodijo. Tako da v tem smislu bi vam rekel tole, a ne. Jaz sem takrat nekako zaslutil to, kar sem pol najdel v tem citatu C.S. Lewisa. Krščanstvo je trditev, ki je, če je lažna, popolnoma brez kakršnega koli pomena. Če pa je resnična, potem je neskončnega pomena. Ne more biti pa samo nekaj srednjega.
se pravi C.S. Lewisa poznate, tip, ki je napisal knjigo Zgodbe o Narniji in tako naprej, ne, ki se je tudi sam spreobrnil, je ugotovil to, da moje krščanstvo ni pravo krščanstvo, če ga živim sam zato, ker so tako živeli tudi moji starši. A ne? In to sem jaz nekako takrat se zavedal. In sem nekako šel na pot preiskovanja, raziskovanja, a je res ali ni res. In na koncu, ko bral sem razne zadeve, no, se bom še pol malo povedal, ampak na koncu sem v bistvu prišel do tega, da je najbolj pomembno to, kar piše v Novi zavezi, pač za mojo krščansko vero. In sem začel nekako gledati, kako je s to verodostojnostjo Nove zaveze, a ne? Kako ta knjiga stoji kot takšna. A ne? In nekako, ko sem ugotavljal, da je bila napisana v bistvu zelo zgodaj, glede na to, da je šlo za čas ustnega izročila, je to par desetletij po Jezusovi smrti, ko je bilo veliko očividcev še živih, se pravi, nekatera od prvih Pavlovih pisem so bila napisana res par desetletij po Jezusovi smrti. Takrat še ni bilo informacijske poplave, a ne, da bi si ljudje hitro pač pozabili podatke in tako, ampak so ohranjali ustno tradicijo, ustno izročilo in so si pripovedovali stvari in so jih verodostojno ohranjali. A ne. In stvar, ki me je pa resnično fascinirala, je pa tale razpredelca, ki sem jo nekje našel in govori o tem, kako je Nova zaveza v primerjavi z ostalimi knjigami iz antične dobe, kako stoji po tekstno-kritiški metodi. Tekstno-kritiška metoda pravi tako, imamo knjigo, primerjamo, kdaj je knjiga nastala in kdaj imamo prve ohranjene prepise, ker iz tistih časov originalov pač nimamo. Kakšna je časovna razlika, torej med kdaj je bila knjiga nastala in kdaj je pač prvi prepis in kolikšno število prepisov lahko med seboj primerjamo, ne? In na podlagi tega pa vidimo, koliko je stvar verodostojna, koliko stoji. A ne? In zdaj ne vem, tle ne bom vse zadev našteval, Platona vsi poznamo, a ne? Vemo, recimo, tudi zanimivo je to, kako se o teh stvarih učimo v šoli. A ne? Jaz vem, da sem v šoli, v gimnaziji, polk nisem več hodil v katoliško gimnazijo, to na sred sem malo nehal, pa sem šel drugam. Ampak sem slišal recimo o Platonu, o drugih antičnih knjigah, o Cezarjevih galskih vojnah in tako naprej in se ni nihče nikoli spraševal, ali je ta vir kot takšen verodostojen. Vem, da smo imeli ta homersko vprašanje, koliko je Platon napisal, pa koliko je Homerjevega tle noter, to se spomnim. Ne? Nikoli pa ni nobeden govoril o tem, a je to verodostojna knjiga kot takšna, to, kar imamo danes, poznamo kot Platonov opus. Ne? Ta pomislek je bil večkrat izražen o Novi zavezi, na primer. Ne? No, Platon, nastal 400 pred Kristusom približno, prvi prepisi, ki jih imamo, so iz leta 900 po Kristusu, se pravi 1300 let razlike in imamo 7 ohranjenih kopij Platona. Potem galske vojne Julija Cezarja so nastale tam nekje med 100 in 44 pred Kristusom, prvi prepisi prav tako iz 900 po Kristusu, 1000 let razlike, 10 prepisov. Nova zaveza. Tako kot smo rekli, 45-50 po Kristusu do 100, a ne, najkasneje. Janezov evangelij pravi nekateri, da je tudi precej pred letom 90, kar je nekje zgodna datacija. Ne. Se pravi, takrat je nastal. Prvi prepisi, fragmenti so že iz leta 114 po Kristusu, cele knjige so iz leta 200 po Kristusu in 325. leta vemo, da je pač Nova zaveza kot celoten kanon sprejeta. Ne? Ampak že veliko pred 325 so bile sprejete vse knjige načeloma v Novi zavezi, so obstajale že zdavnej prej. Šlo je samo za tam par knjig iz konca, naprimer, ali bo noter tudi Hermov pastir, ki ga ni noter, ali bo noter tudi Razodetje Janezovo, ki je noter in tako naprej. Ni šlo za to, da bi knjige pisali takrat, ampak je šlo za to, da so samo odločali, ali paše v navdihnjeno besedilo ali ne. A ne? Tako da, največja razlika je 220 let. Kar je pa fascinantno, je to, da imamo ohranjenih prepisov Nove zaveze preko 5000 in to govorimo samo o grških prepisih. Obstajajo še drugi sirski in drugi rokopisi, tako da pravijo, da je cirka 20 000 teh
skupaj tudi z navedbami pri cerkvenih očetih, ki se med seboj križajo in tako naprej. Tako da lahko zaključimo, da po tekstno-kritiški metodi je čisto objektivno gledano Nova zaveza daleč najbolj zanesljiva knjiga antike, kar je mogoče za marsikoga zanimiv podatek. Če je temu tako, potem se je zanimivo vprašati, kaj v tej Novi zavezi piše. Ne? Zanimivo je tudi to, kar sami avtori pišejo o Novi zavezi. Oni trdijo, da so očividci dogodkov, da so pač first hand witness, ne? Se upravičujem, ker boš mogla Simona tole podnapisati. Skratka, so iz prve roke, a ne, nekatere stvari doživeli in Peter apostol piše, ko smo vam oznanili močen prihod našega Gospoda Jezusa Kristusa, nismo sledili vešče izmišljenim bajkam, ampak smo na lastne oči videli njegovo veličastvo. Namreč nikoli ni bila nobena prerokba prišla po človeški volji, ampak so ljudje nošeni od Svetega Duha govorili v imenu Boga. Se pravi, to so precej take visoke navedbe, oziroma ljudje so imeli visoko mnenje o sebi, tisti, ki so to pisali. V tem smislu, da so bili prepričani v stvar, o kateri so pisali. In če so pisali o Jezusu in oznanjali njegovo veličastje, zdaj sem en tak medklica, ne? Tole, kar vam jaz zdaj nekako predavam, nisem čistko konsekventno, takole, ki je zdaj v predavanju te stvari razmišljal, pa se učil, pa bral, pa tako naprej, ampak nekako je zdaj to strnjena ta moja spoznanja v to prebavljivejšo obliko, ne. Pač tukaj so bila večletno teh nekak branj in spraševanj in iskanj in tako naprej, ne. In res se spomnim enega obdobja, ko sem nekako podlegal tej miselnosti, ki je zelo prisotna v svetu. Naprimer, pravijo, ja, sej, tale Jezus, vem, da je obstajal, ne. Včasih, v starih cajtih, v marksističnih enih teh leksikonih je celo so govorili, da je Jezus mitološka osebnost, ki nikoli ni obstajala, ne. Tega vam danes noben resen zgodovinar več ne preko, ne. Vsi rečejo, ja, je obstajal in je bil veliki verski učitelj, tako kot Buda, Konfucij, Mohamed in tako naprej. Zdaj, cajt je, da se vprašamo, a je res tako kot Buda, Mohamed, Konfucij, ali je kaj drugače. Komu je bolj podoben? Ali nikomur? Vsi ti možje so učili eno pot k Bogu. Naprimer, Buda, pot, kako skozi nirvano nekako dosežeš razsvetljenje in se približaš božanskemu in tako naprej, ne? Mohamed, kot ustanovitelj islama, ne, je bil vedno kot božji prerok, se je imenoval, in celo v Koranu so navedbe o Jezusu in kako je Jezus večji od Mohameda, ne. In zanimivo je, da nihče od teh ljudi, teh ustanoviteljev verstev, zase ni trdil, da je Bog. Ravno to pa je počel Jezus iz Nazareta doma. Tako da, Lorenz, daj prosim preber tele citate, tlele glas. Jaz in oče sva eno, jaz sem luč sveta. Kdor hodi za menoj, ne bo hodil v temo, temveč bo imel luč življenja. Jaz sem pot, resnica in življenje. Nihče ne pride k očetu drugače kot po meni. Ok, hvala. Zdaj, če bi ti to iskreno govoril o samem sebi, ne? Danes ti ne bi kaj hudega naredili, če bi pa to prav preveč ponavljal, bi pa mogoče bil via polje namenjen, ne? Tako počas, ne? Bi te imeli pač za čudaka ali pa za nekoga, ki nima vsega pošlihtanega v glavi. Še enkrat, kje je bil Jezus doma? V Nazaretu, v Galileji, v Izraelu, ki je monoteističen kraj. Edini. Vse naokrog, polno politeističnih Grkov, Rimljanov, drugih, a ne, Asircev in tako naprej. Oni so bili pa monoteisti. Verjeli so v enega Boga, ne, kaj smo prej poslušali? Šema, poslušaj Izrael, tvoj Bog edini, a ne, ne imej nobenega drugega Boga razen mene. In Jezus pride in pravi, jaz in oče sva eno. Se pravi, oče kot nebeški, oče kot Bog.
in takšne izjave plasira med svoje poslušalstvo. C.S. Lewis je en cajt nazaj rekel, ok, Jezus nam ne pušča izbire, da bi bil veliki verski učitelj. Zato, ker imamo samo 3 možnosti. Prva je ta, da je bil hudoben slepar in da je ljudi za nalašč prevaral, kar mislim, da tudi ateisti se ne bi strinjali s to trditvijo, pač pravijo, da je veliki verski učitelj, da je dober človek in da je učil dobro. Še danes, če greste po forumih gledati, ja, sej Jezus je fajn učil, ampak folk, kaj je danes naredil iz tega in tako, se veste, ne? Druga je ta, da je bil, tako kot smo rekli za Lorenza, da je bil blaznež pa, da se je pretvarjal, mislim, da se ni zavedal, kaj govori, tudi to bomo še malo preverili kasneje, Oziroma, tretja možnost pa je, da je pravi Bog, da je res tisto, kar pravi, da je. Ampak, če je temu tako, mora to nekako dokazati. Zdaj, kar se tiče značaja njegovega in nauka, se vsi strinjamo, da Jezusov nauk nekako nima paralele v zgodovini. Da to, kako je recimo govoril na gori, kjer je govoril o tem, da so blagor ubogim v duhu in tako naprej, te stvari so lahko temelj najlepše in najboljše svetovne etike. In ta njegov način obravnavanja tistih izmečkov družbe, ki jih nihče drug ni maral, Samo spomnite se tistega, kdo bo vrgel kamen v prešuštnico, jaz te tudi ne obsojam, pojdi, ne greši več in tako naprej. Zelo dobro je vedel, kako se obnaša do ljudi in se je tudi zelo dobro obnašal do njih. Torej, njegov značaj in njegov nauk, mislim, da nista pod vprašanjem na noben način. Zanimivo glede Jezusa je to, da je dejansko pred njim obstajala stara zaveza, ki je imela svoje preroke in v kateri je preko 300 prerokb o prihajajočem Mesiju, odrešeniku, ki bo prišel in bo odrešil svoje ljudstvo Izraela. Seveda so si Jezusovi sodobniki tega Mesija drugače predstavljali kot političnega odrešenika, ki jih bo odrešil izpod jarma Rimljanov in tako naprej. Ampak stara zaveza in Jezus je pa govoril o odrešenju od greha. In ta človek je s stvarmi, na katere še danes nikakor ne bi imel vpliva, naprimer, kje se rodiš, kako umreš in tako naprej, je eno za drugo je izpolnil vse te starozavezne prerokbe. Zdaj, ne vem, če bi imeli čas, bi šli brati Psalm 22 pa Izaija 53, spev o trpečem Božjem služabniku, recimo, ker ne moreš, da ne bi pomislil na Jezusa, ko tisto bereš. Ti je čist jasno, da gre za njega. Psalm 22, ki govori, kako so mu razklenili kosti in kako, mislim, da govori o lesu tudi tam, skratka, govori o križanju kot načinu, ki takrat sploh še ni obstajal za usmrtitev, za eksekucijo in tako naprej. Se pravi, so to res neke preroške napovedi, ki jih je Jezus v sebi izpolnil. Ta glavna stvar, ki je pa tudi mene osebno najbolj zanimala, najbolj begala in potem najbolj prepričala, je pa pač vstajenje. Veste, kaj Pavel pravi, Če pa Kristus ni vstal, pol je prazna naša vera. Pol smo mi od vseh najbolj bedni. Pol je vse brez veze. Če Kristus ni vstal od mrtvih, pol je džabe Arupejeva dvorana, je džabe Jožef, je džabe svetopisenski maraton in vse to. Brez veze. Nima smisla, da obstaja. Gremo lahko domov. Glavna stvar je Jezusovo vstajenje. Je res ali ni res? Je tako? No in nova zaveza. Če smo ugotovili, da verodostojno govori o dogodkih takratnega časa, da so jo pisali očividci, potem mi pač pejmo pogledati, kaj pravi o teh dogodkih, o vstajenskih dogodkih. Glejte, jaz v času, ko sem potem prišel na faks, to je bilo leta 2001, po tistem, ki nisem takoj mature naredil, pa ko sem bil vmes v civilni vojski, pa v gostilni delu, pa vpisal nekaj drugega, pa pol na koncu prišel na filozofijo in teologijo dvopredmetno. Kar je bilo super, ker sem lahko poslušal o istih ljudeh iz dveh čisto različnih zornih kotov. Ful dobro. In mi je bilo res všeč, kar se tiče študija,
je bilo pa res tudi to, da so mi rekli, dej zgin ven, nikoli ne šihta najdu, kaj se greš tlele, dej kaj drugega opiš, pa tako naprej, ne? To so mi tudi rekli. Jaz sem pa takrat že rekel, bo že Bog zarihtel, no, ampak to je pol nadaljevanje, ki vam bom pol kasneje povedal. Pa sem bral knjigo Evangelij po Ničeju, kjer profesor Hribar tako, vstajenje reče, vstajenje je fabula, tako v enem stavku ga obdela in se sploh ne ukvarja z njim, recimo, a ne? Pa je res samo fabula, a je res to samo ena zgodbica, ki so jo pripovedovali ti ljudje? Moramo iti malo pobližje pogledati, ne? Takrat, približno v tistem času, mi je prišla v roke ena knjiga, ki trdi, da je Jezus križanje nekako preživel, ker je znal jogo že odprej. In ko je pač nekako preživel, prišel ven, prepričal vse svoje učence, da je Bog, je šel pa v Indijo in je tam živel naprej do svoje srečne smrti in je njegov grob med nami do današnjega dne. To je bila ena knjiga, ki mi je takrat tako zamajala fino in sem pol res mogel malo gledati, pa brati, pa preučevati naprej, a ne. Torej, prva domneva nekako pravi, da Jezus v grobu niti ni čisto umrl, no? Da je umrl sam malo. Ali pa da tako, da je bil v komi, ali kaj bi rekel človek, no? Torej, Jezus je res pretrpel mučno smrt. Ne vem, koliko veste, kaj je v križanju. Kaj je glavni problem človeka, ki visi na križu? Mislim, poleg tega, da ima preluknjene roke pa noge pa... Se mu potrgajo vezi pa žile. Se mu potrgajo vezi, ja, pa se skrajno. Prsni koš, ker je raztegnen. Ja, je raztegnen gor in ne more dihati. Vleče ga nazaj in za vsak oddih se mora dvigniti, da zajame zrak in potem pa gre nazaj, ne? Zakaj so onima dvema ta prvo noge potrli tam zraven? Da se nista mogla dvigovati, dihati in sta od zadušitve v bistvu umrla, ne? Se pravi, ta smrt na križu ni bila kar tako, je bila taka huda, no? In to, da je Jezus preživel, a ne? Nekako že, ne vem, kako je to vedel, da bojo to rekli, ampak apostol Janez je v Evangeliju napisal, da sta kri in voda pretekli. Kri in voda pa pretečeta, kadar gre za ločitev krvničk in seruma, kadar je človek mrtev. To še danes velja za medicinski dokaz, klinični dokaz smrti človeka. Sicer je res, da ko sta pretekli kri in voda, je verjetno tudi ta obpljučna tekočina pretekla ven, ampak dejansko človek je bil mrtev, no? Ja. Se pravi, živ ni ostal. Tle se mi je pa zmeri nekaj zaostal. Zdaj moramo iti pa nazaj. Čak. Ja. Druga domneva. Ja, pa ne znam popraviti, ker jaz tukaj nisem tukaj. Ja. Druga domneva je bila že takrat zelo aktualna, da so učenci ukradli Jezusovo truplo. A se spomnite, da so takrat dali, poznate zgodbo, ne? Kako so judovski starešine že takrat dali tistim, ki so čuvali Jezusa, dinarčke, pa so rekli, rečite, da so ga ukradli njegovi učenci. Vi ste pa spali ta čas. Dobro, ta že takrat ni držala vode, ker je, če spiš, ne veš, kdo ga je ukradil, nisi videl zadeve in tako naprej. Tako da ta zadeva je bila precej za lase privlečena že takrat, ne. Potem, kako bi te učenci to speljali brez prič, ni nikomur jasno, a ne. Stvar je bila zastražena z rimskim pečatom. Rimski vojaki so stražili grob pod smrtno kaznijo. Če vam uide, ode vam glava. V tem smislu. Psihološko je stvar dokaj neverjetna. 11 od teh učencev je pretrpelo hudo mučeniško smrt, zato ker so nenehno trdili, da je Jezus vstal od mrtvih. In ta njihova zgodba, jaz se spomnim enkrat v tisti katoliški gimnaziji Želimljem, to je bilo pa pol še enkrat drugič, ko smo šli v Ljubljano popivati. Smo prišli nazaj in so nas posadili vsega v svojo sobo, pa so rekli, zdaj pa napišite prosti spis, kaj je bilo. In tisti prosti spisi se niso ujemali med sabo. In so vedeli, da smo bili malo tako lažnivi kljukci, ne. No, teh 11 apostolov in vsa druščina je vedno trdila,
da je Jezus vstal od mrtvih in so to za ceno življenja ponavljali do smrti. Prav tako, judovske oblasti bi takrat z veseljem, če bi kdorkoli imel kjerkoli tisto Jezusovo truplo, bi ga lepo pokazali po ulicah Jeruzalema in bi rekli, dajte mirno, tle ga imamo, pa niso. Pavel piše v pismu Korinčanom, tam, ki je rekel, da je brez veze, če ni vstal, je rekel, pa sej ga je videlo preko 500 ljudi, ko je vstal od mrtvih, in večina med njimi je še danes živih. Če špejte, pa jih vprašta. Tako da Jezus se je 11-krat prikazal svojim prijateljem, učencem, apostolom, nemogoče, da bi vsi ti ljudje trpeli za množično, kaj je to, schizofrenijo, psihozo, nimam pojma, kako se tem stvarim reče, skratka, da bi bili delusioned, kako bi bilo to po slovensko, da bi imeli, halucinacije pri vide, recimo, nemogoče, ne? In tudi ni bil kar en duhec, ne? Peter piše, mi smo z njim jedli in pili, potem, ko je vstal od mrtvih. Potem pa še en cukrček, to je pa meni taka luštna, no. Evangelisti pač niso čisto edini, koliko teh žensk je prišlo k tistemu grobu, in tako naprej, ampak ziher pa so, da so prišle ženske. Kar je zanimivo v tistih časih sploh, ko še ni bilo glih kakšne hude emancipacije in tako naprej, ko žensko pričevanje ni kaj dosti pomenilo in ko, če si napisal, da je prišla ženska to pogledati, je bilo ali res, ker zmisliti si tega ne bi mogel. Ker če bi si izmislil, bi rekel, da je prišel apostol Peter prvi, ali pa ne vem kdo, tisti glavni, ne, prišle so ženske. Torej, to je en tak zven resnice v tem, da so prišle one in da so te stvari povedale prve. Znamenje, da je stvar bila res, ker če ne bi jo priredili in bi jo spremenili in bi naredili bolj všečno za tedanje poslušalstvo. Meni je en tak bistven dokaz, ko bereš apostolska dela, ko vidiš tistega Petra, ki je bil prej ena taka kukavica, en res prestrašenca, ki se je tiste dekle tam ustrašil v tistem dvorišču, pa je rekel, ne poznam ga, Pol, toliko in toliko dni kasneje, pa Peter stoji pred 3000 glavo ali množico in prid ga na veliko. Jezus, ki ste ga vi ubili, ta človek je vstal od mrtvih, in tako naprej. In te neuki ribiči in davkari, prej smo Tomaža pozabili omeniti, ta Tomaž je tudi en tak zaklad v teh evangelijih, ki čist jasno napiše, da niso bili vsi takoj prepričani v zadevo, da so bili dvomljivci med njimi, da je bil tudi dvomljivec, ki je rekel, ne, jaz dokler ne probam, ne bom verjel, In pol, ki ga je probo, ki je videl, je padel na kolena, ni videl enega izšohnjenega Jezusa, ki je z jogo preživel, ampak je videl enega Jezusa, ki je bil Jack, ki je bil v svojem poveličenem telesu drugačen kot prej in je takoj videl, da to je pa Bog. Da ta tip je pa Bog. Je rekel, bum, na kolena, moj Gospod in moj Bog. Jezus mu pa ni rekel, ne, stari, se sem hecel, nisem jaz Bog, da nehi, Jezus mu je rekel, bučko šele zdaj vidiš, In na isti način je bistveno, da mi vidimo, da je s tem Jezusom bilo nekaj drugače. Da ta Jezus ni samo človek. In da če smo kristijani, trdno verujemo, da je ta Jezus, ki je takrat začel to revolucijo, zaradi katere imamo danes tole in zaradi katere smo danes tukaj, ta Jezus pravi, jaz sem z vami vse dni vašega življenja. Če je vstal od mrtvih, če je šel v nebesa in danes živi, potem je živ. Krščanska izkušnja skozi stoletja je pa tisti zadnji dokaz, za mene osebno. Ali ljudje so se spremenili. Danes sem bral o enemu, ki je bil neonacist in je postal duhovnik. Te stvari se še zdaj dogajajo, ljudje se preobračajo. Slišali smo Johna Pridmorja, ki je bil zdaj tle v Sloveniji, ki je iz gangsterja postal božji oznanjevalec. Prav, ne, to je res, Jezus je živ, sam on je glavni in tako samo njemu sledim. In pol je zame prišel cajt, ko sem se pa vprašal, pa zakaj? Je ta Bog moral priti, trpeti in vstati in umreti zame,
kaj je to z mano, ne? In sem se bojeval pa kar en čas še z enim vprašanjem. Mislim, zakaj je to sploh bilo potrebno? V čem je fora, ne? Zakaj je ta Jezus moral priti na svet, trpeti, umreti in vstati od mrtvih, ne? Pol pa pridemo spet na Svetopismo in pridemo na Genezo in na začetek, na prvo Mojzesovo knjigo, ki pripoveduje o tem, kako je Bog ustvaril človeka zato, da bi z njim živel v prijateljskem odnosu, da bi bila tesna, bližnja prijatelja. In kako je človek s to svojo brezbrižnostjo oziroma s tem svojim uporom, kar počnemo še danes, zapravil. Takole, ko grem kakšnim mladim pridgat tole, ne, pa se pogovarjamo, pa jim rečem, dajte mi povedati, če danes, ko greste domov iz tega predavanja, ne, greste čez cesto, pa bum, avtobus pride, pa vas povoz, ne, pa se znajdete pred Svetim Petrom, pa prav Svet Peter, zdaj mi pa ti povej, zakaj te ne jaz noč spustim, ne, v nebesa, ne. In jih vprašam, zakaj ne jih noč spusti. In rečejo, ja, zato, ker sem bil priden, ker nisem nobenega ubil, ker sem hodil k maš, ker sem take stvari, ne? Bil dober. Ali pa ne toliko slab kot drugi, no? Vsaj to, no? Ne? Zato me ne izpusti v nebesa. Pa jaz rečem, wrong answer. Narobe, ni res. Če je Bog, ki je vse ustvaril, ne vem, filozofski pojem, ne, v tem smislu, da je Bog tista najvišja substanca in tako naprej, da je Bog najbolj svet. Jaz pa sem vsaj malo grešen, vedno, vsak od nas ima vsaj kakšno težavo, a ne, ali pa kakšno stvar, ki v življenju ni kul, potem midva ne greva skup. Je med nama prepad, je med nama ločitev. In Svetopismo pravi v Rimljanih, vsi so grešili in so brez Božje slave. Se pravi, ne morejo biti frendi z Bogom. Ne? Vsi. Ti, jaz, mi, vsi. In mi se trudimo, da bi bili dobri. Opravljamo razne zadeve. Tudi marsikater kristjan hodi k maši zato, da bi si zaslužil nebesa. Kar je spet narobe. Ker si tega ne moreš narediti. Žal mi je malo politično nekorektno, moram reči, tudi ostale religije so v glavnem v tem, ali pa tudi recimo filozofija, ali pa ostale zadeve, no, ki jih ljudje počnejo zato, da bi se približali tistemu božanskemu ali znotraj ali zunaj njih, so plezanje po lojtrci. To pa to bom naredil, pa bom boljši, pa bom prišel bližje Bogu. Še vedno obstaja prepad in to ne bo nikoli mogoče. Edino krščansko oznanilo, edino to, kar piše v Novi zavezi, kar piše v Svetem pismu, je tisto, kjer Bog naredi prvi in odločilni korak in nas potegne ven iz stanja. Ne? Ja, stanja. To je Rupnikov mozaik na Markovcu na Kopru. Ne? On dviguje Adama in Evo ven iz predpekla. Ne? Se pravi, edino Jezus je kot Bog prišel na svet zato, da sem jaz lahko prijatelj z Bogom. Kaj moram za to narediti? Še to, ja. Kaj se je s tem zgodilo, ne? Odpustil nam je vse grehe in izbrisal zadolžnico, ki se je s svojimi določbami glasila proti nam. Odstranil jo je iz naše srede in jo pribil na križ. Pravijo, da je zadolžnica bila en list papirja, ki so ga dali na vrata zapora in je gor pisali, ta je pa moril, ta je pa kradel, ta je pa to delal, ne. Se pravi, Jezus je vzel ediks svoje krvi in je to zadolžnico zbrisal. Za vsakega od nas. Za mene, za tebe, za vse nas. Je zbrisal zadolžnico, ki se s svojimi določbami glasila proti nam. Vse, kar smo kdaj naredili narobe. Za mene je bil pretres, ko sem te stvari nekako, kar sem zdaj govoril, nekako na intelektualni ravni poštimal, bolj ali manj. Se je en tak pretres zgodil leta 2000, ko sem šel z eno skupino smučat v Avstrijo. Samo te smučanje je bilo
in disguise, ker so bile še duhovne vaje zraven. In smo ob večerjih, pa je bilo ful dobro, no? Res je bilo lušten, pač čez dan smo smučali, zvečer smo pa v enem gradu Mittersill v Avstriji, tako, sedeli na teh kavčih, točno v tej sobi, pili čajčke, piškotke jedli in poslušali o teh stvarih in o Jezusu in o tem, kako je prišel živeti in umreti za mene in kako je čas, da, če želim, da to velja zame, tudi sam osebno potrdim svojo odločitvijo. Ne? In jaz sem takrat kot krščansko vzgajan človek, ki je te stvari od nekdaj nekako približno vedel, pri 20 letih, sprejel to odločitev. Vedel sem, da me zadeve ne bojo ostale. Takrat nekako sem približno začel se zavedati, da me ostale zadeve ne bodo osrečile. Delal sem v enem lokalu, kjer sem imel šefa, ki je imel ful denarja, ker smo večkrat zvečer šla kaj skaditi, ne nujno cigaret. Skratka, in tako. In sem videl, da ima denar, ima ženske, ima karkoli, ni zadovoljen, ni srečen. In prav tako z ostalimi, ne. Videl sem, da ali probajo z denarjem, ali probajo z avtomobili, ali probajo z ženskami, ne. Potovanja, karkoli. Probamo filati luknjo, ki je v nas, tisto praznino, ne. Tisto bivansko temeljno praznino, ki je v človeku, ne. In jaz sem tudi, no, probal. Sicer ne z bogati Veyronom, tam ne bo zadnji stric vedel, kjer avto je bil tole. Aleš? Žaba. Ja. Žaba. Ja, kjer? Žaba. CX Prestige, lepo prosim, podaljšana verzija. Malo dolgo je. Ja, Mitterrand se je z njo vozil in pa še kakšen tak mogotec, ne? Ampak ne točno tem, pa ne, ki je bil tukaj star kot moj. Ampak mi je bil 3 take avte sem imel. Tako da sem bil frik, sem jih imel res rad. Vzdržljiv je pa bil. Pa udoben, meki, ful se res fajn, no. Žena sva se poročila v njem, ful dobro. V glavnem, to je bil tak moj mali bogec, ne? Ampak, skratka, ljudje imajo marsikaj v življenju, no? Dobrega, dobre stvari. Ampak če tista stvar postaviš na mesto Boga v svojem življenju, je to spet eno filanje, ene praznine, ki te pa ne zapolni. Se pravi, lahko je to tudi ta naš cerkven aktivizem, kjerkoli. Lahko so to župnijski sveti, orkester, nogometaši, gasilci, pevci, you name it, karkoli. Ljudje s tem probamo filati svojo praznino včasih. In to so dobre zadeve, ampak ne pašejo na mesto, ki pripada Bogu v življenju. Srce je kot sestavljanka in karkoli drugega boš probal tlačiti noter, ne bo pasal. Avguštin je rekel, nemirno je naše srce, o Bog, dokler se ne počije v tebi. Ne? In ko sem jaz to spoznal, sem nekako, zdaj, ko vstopamo katoličani v leto vere, ko veliko govorimo o tem premiku iz tradicionalne v osebno vero, sem videl, kakšna je potem razlika med kristjani pa kristjani. Ne bom zdaj rekel, da sem, ampak ja, kakšna je razlika med kristjani in kristjani. Veliko kristjanov hodi naokrog, hodi k maši in tako naprej, pa se jim to v življenju nikjer ne pozna. Ker je v njihovem življenju tako, kot če bi stal Jezus za cesto, pa štopal, ne? Jaz se pa pelem z avtom, ne? In ateist bo rekel, alega, on je bil fajn, ampak čao, more, a veš, ne rabim te v življenju in se pelje naprej, ne? Mi, kristjani, Jezus, zabremzamo, ustavimo, Jezus used se tlele zraven, pa se peli z mano skozi življenje. A ne? In to je tradicionalni kristjan, ki ima Jezusa tlele lepo na sopotnikovem sedežu, kjer ne more narediti nobene škode. A ne tako? Kjer se nič ne pozna, da je Jezus v življenju tega človeka. Se pravi, bistvena stvar, ki sem jo takrat spoznal, pa ki jo moram še zdaj redno vsak dan spoznavati, pa obnavljati, nisem svetnik. Vprašajte ženo. Ampak bistvena stvar je ta, da kristjan, če je Jezus res tisto, kar je rekel, da je Bog, pol on veliko boljš ve, kaj je dobro zame, kam se naj v življenju pelem
in je cajt, da mu dam volan v roke. Da mu jaz prepustim svoje življenje in pustim, da me on vozi, kamor me on želi peljati v življenju. To je pa ena taka avantura, to je dogodivščina, to je včasih problem, ker tisti volan zagrabiš ponovno nazaj, ne? Ampak jaz sem trdno prepričan, da vsak kristjan, tudi midva, ko sva ženo krstila prvo punčko, ne? Sva jo krstila. Ali Neža, par mesecev stara, aj kaj je vedela, kaj se dogaja? Je vedela, da je krščena. Je prejela določene milosti. Jaz sem prepričan za to. Jaz sem prepričan v to. Ampak ona, ko bo odrasla, upam in želim, da bo to najino odločitev in odločitev njenih botrov potrdila tudi osebno, kot odrasel človek, sama. In jaz sem prepričan, da to odločitev za Kristusa mora vsak kristjan v neki odrasli dobi, ko je sposoben nekega normalnega razmišljanja, sprejeti sam, osebno. Takrat se zgodi njegov premik iz tradicionalne vere, ker hodiš k maž, zato ker so starci tako rekli. Zato v to vero osebno, ko greš ali v cerkev, ali ko moliš, ali ko bereš svetopismo, zato ker ti želiš. Ker ti želiš biti z Bogom povezan, ker ti želiš z njim gojiti svoj odnos. In na isti način, ne vem, cajti so bili takrat pred tem, ker sem bežal ven na čik, ker nisem zdržal v cerkvi. Po tej odločitvi so ta liturgična besedila, ki so vzeta iz Svetega pisma, za mene čisto na novo spregovorila. Sem poslušal, wow, a to govori o Bogu. Neverjetno. Isto mi je bilo z branjem Svetega pisma, ne? In poznamo ta citate, ne? Ko Jezus pravi, glej, stojim pred vrati in trkam. Jezus je vedno pripravljen vstopiti v moje življenje, vedno me je pripravljen zagrabiti, vedno je pripravljen biti tam zame. Zdaj, pri tej sliki je nekaj zanimivo. A vidite, kva manjka? Ja, kljukca od zunaj je ni. So rekli tem slikarju, ti si pa kljuko pozabil, pa je rekel, ne, zanale še nisem narisal. Od zunaj je ni, noter je. Samo v kamrici mojega srca je kljukca, s katero lahko Jezusu odprem vrata svojega srca in ga povabim k sebi. Glede, večerjal z njim. Ja, veste, kaj je v tej semitski kulturi pomenilo, da je šel Jezus večerjati z unimi cestlinari, prešuštniki, grešnike? Pa to je bilo ta glavni problem za une farizeje. Ej, pa ti ješ z unimi. Ker ko si jedel z nekom, ko si večerjal z nekom, obedoval, to je bilo tisto pristno, pravo prijateljsko druženje. To hoče Jezus z mano, s tabo, z vsemi nami. Ta Jezus, če je res Bog, če je res ostal, če res živi danes, hoče z mano biti prijatelj. Ne? A hočem tudi jaz to. Zdaj bomo naredili nekaj po protestantsk. Se ni po protestantsk. Papež v pismu Vrata vere, zdaj ob začetku leta vere, piše čist isto stvar. Gre za opcijo fundamentalis, se reče v katoliški teologiji. Gre za to, da človek naj naredi to temeljno odločitev. Tako da jaz verjamem, da tle ste jo vsi že naredili, ampak zavajajo je, dajmo ponoviti, ker to je nekaj, kar moraš potem obnavljati vsak dan. Tako da vas povabim, jaz bom enkrat prebral to molitev na glas, pa vas povabim, da če želite, ni to obvezno, če želite, če se čutite pripravljeni, nagovorjeni, da skupaj z menoj na glas potem ponovite to molitev, prav? Okay. Jezus, priznavam ti, da sem grešnik. In da se ne morem sam odrešiti, ne? Verujem, da si za moje grehe umrl na križu in bil je obojen od mrtvih zaradi mojega odrešenja. Zato te zdaj sprejemam in priznavam za svojega Gospoda in odrešenika. Prosim te, pridi vame, izročam ti svoje življenje. Ok, zdaj pa vsi skup. Jezus, priznavam ti, da sem grešnik. Verujem, da si za moje grehe umrl na križu in bil obojen od mrtvih zaradi mojega odrešenja. Zdaj te sprejemam in priznavam za svojega Gospoda in odrešenika. Pridi vame, izročam ti svoje življenje. Ko sprejmeš
to odločitev v življenju, ni nujno, da se strele začnejo z neba udarjati in tako naprej. Ampak jaz sem videl, no, da se je v mojem življenju nekako naravno, organsko začela dogajati sprememba. Veste, takrat, ko sem hodil v katoliško gimnazijo, so mi šli najbolj na živce tisti kristjani, tiste pridne punčke, ali kdo bi rekel, no, ki so se z vsemi kripli trudile biti dobre in biti krščanske. In si videl na obrazu, na napetih žilah, da se matrajo, da jim je to težko, da ne morejo, ker tega ne more nobeden. Krščansko živeti, ljubiti svojega sovražnika, je nemogoče, če se to trudiš sam narediti. Nemogoče. En tip je ful dobro to napisal, je rekel, to je tako, kot če se s čolnom voziš po morju, pa imaš avtopilota nastavljenega na vzhod, ti bi šel pa rad zdaj proti zahodu, bi rad spremenil smer. Obstajata dva načina, da to narediš, ne? Prvi, ne najbolj pameten, je ta, da zagrabiš krmilo in proti avtopilotu na vso silo greš proti zahodu. Vse se boš en cajt matral, ne? Pa ne dolg, ker boš popustil pa šel spet proti vzhodu, ne? Bolj pametno je, da spremeniš avtopilota. In v tem smislu spremeniš avtopilota, ko daš Jezusu življenje, ko daš Jezusu volan svojega življenja. Ko pustiš, da on vodi tvoje misli, besede in dejanja. A ne? Da on ljubi v tebi in po tebi, ker ti sam ne zmoreš. In za mene je bila takrat največji čudež, ki je dokazoval moje spreobrnenje, to, da sem nehal kaditi. 5 let sem kadil tako po škatlo na dan, pa čez, in nisem zdržal en dan brez čika. Od 15 do 20 leta sem kadil. Skratka, nisem zdržal en dan brez čika. Enkrat za veliki petek sem rekel, danes pa ne bom kadil tako. Sem pograbil uno, pa sem rekel, danes pa ne bom kadil. In sem zdržal do minute čez polnoči. Tam sem lepo prškal naprej. Takrat sem potem, to je bilo februarja, je bila tista odločitev v nagrado. 1. oktobra sem prenehal s civilno vojsko, služenjem vojaškega roka, in takrat za naprej sem molil, da mi ne da Bog moči, da bom s tem dnem nehal kaditi. Jaz vam povem, da kaj tako enostavnega, kot je bilo takrat nehati kaditi, mi ni bilo še nič v življenju. Jaz sem sedel s prijatelji v kafiču, so vsi lepo okrog mene vlekli, mene ni zanimalo čist nič. Brez veze. Dobil sem za poslovilno darilo od kolektiva šteko cigaret. Se pravi, nekdo me je malo probaval, če sem se zares odločil. Sem nesel v trgovino, sem dobil $2000 za tisto šteko. Tako da, ful dobro je bilo to. No? In nekako sem videl, wow, ta Bog je pa res živ, pa res deluje v mojem življenju, pa mi lahko stvari spremeni, kaj sem mislil, da se jih ne da. In na isti način sem šel pol na tisti faks, ki sem rekel filozofija, teologija, so mi rekli, bejš ven, sem rekel, ma ne, meni je tle všeč, bom kar ostal, pa bo že pol se nekaj našlo. Tako da potem, hvala Bogu, mi je že Bog leta 97 poslal na pot mojega dekleta. Kje si? Ki je postala moja žena. Tako da sva se potem med študijem že poročila, zaživela skupaj. In sem počel razne zanimive zadeve. Takrat 3 leta zapored smo snemali take videe. Se bi lahko dal na YouTube, ne? Smo snemali take videe z enimi Američani, z enimi protestanti. In smo pač tako nekako par videov je bilo in jaz sem pa vmes podal tak komentar in na koncu to osnovno oznanilo o Jezusu. In smo potem tiste videe talali na študentski areni, smo se pol tudi mi dobivali na kavi in tako in se pogovarjali o Svetem pismu, o tem krščanskem oznanilu in to. In ne moreš verjeti, ko naletiš na človeka, pa je rekel, glih, to sem mogel slišati v življenju in tako, ne. Take res močne stvari. Ampak po 3 letih sem se, takrat smo delali dokumentarc na temo Da Vinčijeve šifre, in po 3 letih sem se tudi jaz že malo naveličil, tako vsak let prostovoljno nekaj delati z njimi, čeprav so mi bili všeč pa to, ampak sem si rekel, le, jaz moram počasi začeti misliti na svojo službo, ki je nam nikoli najdu, ne, in tako. Res tak trenutki malo vere.
Na kar smo leta 2006 snemali ta dokumentarc o Da Vincijevi šifri in prišli vmes snemati tudi čist frišnega generalnega tajnika Svetopisemske družbe Matjaža Črnilca. In se spomnim, da sem jaz takrat pomislil, wow, s tem človekom bi pa jaz rad kdaj še kaj delal. Ne? Tako čist mi je šlo čez misel, čez glavo in konc. Ne? In ko sem en let kasneje diplomiral, se pravi, to je bilo v tistih trenutkih malo vere, in ko sem en let kasneje diplomiral, sem takoj, ko se nama je rodila hči, Neža, nekako zvedel prek ene prijateljice na Svetopisemski, da je en razpis odprt in sem šel tja. In očitno so bile moje izkušnje katoličana, ki je tudi že s protestanti delal in tako naprej, ravno tisto, ki sem rekel tudi jaz, ne, če bi hotel si izmisliti službo, ki bi jo naj delal, takole Svetopisemski maraton pripravljati, pa takele predavanja imeti, pa tako, ne, sem rekel, se si ne bi znal. Pa tlele v Sloveniji, da bom jaz tako službo dobil, nikoli si ne bi mislil. Ne. In dejansko, hvala Bogu, sem potem pristal na Svetopisemski družbi, kjer pač to vodim dobrodelno dejavnost in bi vam rad v kratkem filmčku še to predstavil, no. A sem že dolgi? Se ni to hudo, ne? Ok. Bomo tisti filmček predstavili o Svetopisemski družbi, da malo vidite, kdo smo mi, kaj sicer počnemo. Pol bomo pa še na koncu par praktičnih vidikov o vzdrževanju našega odnosa z Bogom. Ne? Če smo ga sprejeli odnos z Bogom, je fajn, ne, da se s prijateljem kdaj kaj pokličeš ali pa dobiš na kavi ali pa kaj tacga, ne. Tako da, ja, moram vam predstaviti še moje punce. Sva z ženo Sašo res blagoslovljena, imava 3 punčke. Punčko Nežo, Evo in Julijo. Tako da, tole je bilo maja leto, zdaj so že ful večje. Tako da, gre to hitro, kaj konopljica rastejo, no. Pa lušne so res, tako da. Veste kaj, v angleščini obstaja en tak super izraz, no? Poznate film Forrest Gump? Ja, moj najljubši film, res, ne? In obstaja celo izraz, ki se iz vsega si izmislijo na frazo, ne? Forrest Gumping through life. Se pravi, da se spotikaš kot Forrest Gump skozi življenje in jaz na isti način imel občutek, da me Bogec takole za lase potegnil in me postavil sem, kjer sem osebno, družinsko in profesionalno. Ne. Tako da nekako pričujem o tem, da Bog, če mu prepustiš volan in ga prepuščaš, te pelje tja, kamor je prav zate. No, zdaj pa dajmo ta film o Svetopisemski, da vidite, kdo smo pa kaj počnemo. Ga bo tudi David Cipoš naredil, tako da je fajn. En župnik enkrat prišel na južno k eni familiji, pa so se pogovarjali tako malo, s katerega rebra je naredil Bog Evo, ne, Adamovega, levega ali desnega, pa je rekel, možak, bom šel pogledati v Svetopismo. Pa ga ni bilo nazaj 3 minute, pa 6 minut, pa 10 minut, pa le pride s Svetim pismom, pa prav, tlele je. Pa odpre, pa prav, tukaj so moje špegle, že 2 leti jih iščem. Ne? Zdaj, videli ste, Svetopisemska družba res, v prvi fazi svojega obstoja je res nekako sebe videla in bila videna od zunaj kot založba, ki proizvaja Svetopismo. In to je dejansko bila naša primarna naloga, da so ljudje Svetopismo dobili v roke. Oziroma, da so ga dali na police. A ne? In to pa je težava. Svetopismo na polici nam kaj dosti ne pomaga. Verujemo, da je Svetopismo živa Božja beseda, ki oblikuje in spreminja življenje ljudi, če jo berejo. In zato nekako vidimo, da je to vzdrževanje odnosa z Bogom bistvenega pomena. Če smo sprejeli Jezusa v svoje srce, če smo se odločili, da želimo, da je on naš Gospod, da je on naš capo di banda, da je on naš šef, ne? Potem, kako še rečejo, president, not just resident, ne? Se pravi, da ne samo prebiva v tvojem srcu, ampak je šef tvojega srca. Potem moramo vsak dan, tako kot vsak dan kaj pojemo, moramo tudi dušo nahraniti vsak dan, če ne revica strada. In na tak način odnos z Jezusom hranimo preko Svetega pisma, preko branja Svetega pisma. In ne samo, da hranimo odnos,
Jezusa spoznavamo kot svojega prijatelja, se učimo o njem, kdo je, kakšen je, kako se je odzival in kako so se ljudje odzivali nanj. Že sveti Hieronim, ki je bil nekako, ki je zavetnik prevajalcev svetega pisma, je rekel, nepoznanje svetega pisma pomeni nepoznanje Kristusa. In zdaj je čas in priložnost, da vsak sebe vpraša, koliko pa jaz poznam moje sveto pismo. Koliko ga pa prebiram. Ali poznam Jezusa, ki je v njem, v tej besedi. Možnosti mi ne manjka. Če ne drugače prek interneta. Preko mobilnega telefona. Po mailu, da dobivaš odlomke vsak dan. Takole, ali preko Biblije net, ali preko hozana.si, kjer so dnevni odlomki objavljeni. Možnosti mi danes meni tle ne manjka. Videli smo v filmu, mnogi na svetu, ne morete verjeti, kakšne zgodbe ljudi so še danes znotraj teh združenih svetopisemskih družb, kaj to ljudem pomeni, da dobijo v roke eno svetopismo. Leta in leta ga še danes čakajo, prehodijo ure in ure, stojijo v koloni v vrsti cele noči, če je treba, da bo dobil v roke svetopismo. Ena ženska Hana je bila v Nigeriji, mislim, da je bila zdaj otvoritev, oziroma so dobili svetopismo v svojem jeziku. 80-letna starka ni imela denarja, pa je šla 6 ur hoda s peščico riža, šla tja in je upala, da bo za tiste riž dobila svetopismo v svojem jeziku. Oziroma beans for a Bible, se pravi fižol. Fižol je imela. Ja, tako. Mi ga imamo pa na polici, pa nabira prah. Večkrat, žal, mnogi. Celo na Facebooku je, ne? Se pravi, na Facebooku objavljamo vsak dan odlomka, ne? Imamo različne izdaje, knjižic in tako naprej, ki omogočajo srečevanje. Tudi pri družini, res, jaz toplo priporočam, tudi sam uporabljam tole besedo med nami. Vsak dan pač po katoliškem bogoslužnem koledarju so odlomki in zraven eno tako premišljevanje, ki ti da malo misliti, ne? Pomembno pri tem branju svetega pisma je, da to nekako vpletemo v svojo vsakodnevno rutino, da nam postane dnevna navada, ali pač lahko je to zvečer, mnogi imamo pa rajši, da je to zjutraj, predno se življenje začne, da si najdeš en kotiček, ki je miren, ki ga imaš samo zase in bereš vsak dan ob istem času. Zelo priporočljivo je uporabljati svoj duhovni dnevnik. Jaz imam eno tako svetopismo, ki je prazno, nepopisano, mi ga je šefe dal, ker je dummy, ne, se pravi, dobiš vzorec iz tiskarne in to in ga uporabljam kot svoj dnevnik. In pol ga uporabljam, pa ga včasih ne uporabljam. In pol, ko ga ne uporabljam, vidim, da ponovno premišljujem stvari, ki sem jih že predelal. In si je dobro osveževati spomin v tem smislu, ne? In vedeti, kaj bereš in se učiti, biti Jezusov učenec, ne? Dietrich Bonhoeffer, ki je dal življenje za Kristusa, je rekel, kadar bereš svetopismo, ga beri z resnim pričakovanjem, da ti bo Bog po njem spregovoril. Vse je obljubil, vse to je beseda, ki jo je navdihnil Sveti Duh in ta isti Sveti Duh živi v tebi. To je Jezusov Duh, to je Jezus, ki živi v tebi in ti razlaga to besedo, ki jo bereš, ne? In ti spregovori. To je tudi moja izkušnja neštetokrat. Pa tudi po teh res bogoslužnih berilih ne morem verjeti, koliko velikrat so glih za mene napisana. To je neverjetno. Sem vesel, no, ker so tako na mene mislili, ko so to sestavljali, ne. Zdaj, ena pobuda, ki vam jo pa moram na koncu predstaviti in ki nas pri svetopisemski družbi zelo, bom rekel, navdušuje in jo imamo radi in se nam zdi pomembna, ker ima možnosti, da postane virusna, da se širi, je pa pobuda Berem besedo. Gre za čist preprosto knjižno kazalo in imamo več vrst tega knjižnega kazala, smo do zdaj pol leta naredili na 4 variante. Zadnja je tale, ki je posebej namenjena letu vere, potem je ena bolj splošna, pa zdaj, ki je bil Nik Vujčič, tle smo imeli eno na temo Nik malo nagovoril ljudi in tako. Gre za knjižno kazalo, kjer so zadaj odlomki. 30 odlomkov iz Nove zaveze, ki so vzeti iz enega širšega seznama 100 odlomkov,
bistvenih odlomkov iz Svetega pisma, ker je 50 odlomkov iz stare, 50 iz nove. Mi smo rekli, za Slovence bo 30 za enkrat dost. In smo rekli, dajmo začnimo za 30, z enim mesecem, ki se jaz odločim in si rečem, ok, od danes naprej bom jaz vsak dan obkljukal en odlomek in prebral te odlomke, se pravi iz evangelijev in iz apostolskih del se srečamo z Jezusovo osebno zgodbo. Zdaj pa, ker vem, da vsi tukaj navzoči že redno berete po nekem sistemu svetopismo vsak dan in da vam tega sistema ne bomo zmešali, ne, bomo rekli, niti ni nujno, da to sami zase uporabljate, ker vi že itak berete, postanite rajši sejalci Božje besede in delite ta kazala svojim prijateljem, bratom in sestram, ki še ne berejo. In lahko preko spletne strani berem.svetopismo.si dobite, se prijavite, napišete meni prijavo, vam pošljem 20, 30, 50, 100 kazal in jih lepo delite naprej. To kazalo je pač samo kazalo. Je čist preprosto, ampak glih zato, ker je tako grobo, preprosto, butasto orodje, je fajn. Ker nas ni tega strah in ker vsak reče, ne vem, kje bi bral, pa kje bi začel in tako, rečeš, lej, tle imaš odlomke, napisano je, kako začneš in začni. Nobena kunšt. In v tem smislu pač je omogočeno nam, da se s tem Jezusom redno srečujemo. Ko končamo magar z izzivom 30 dni, nikar nehati, na spletu je tisti seznam 100, imamo tole beseda med nami, imamo več možnih sistemov, berimo naprej. Ne? Tako da res moj poziv, želja je, da bi si vi vsak dan vzeli eno 100 dneva, to je 14,4 minute, pa lahko zaokrožite na 15, in bi toliko časa namenili branju Svetega pisma, srečevanju z Bogom, srečevanju z Jezusom. Če že berete toliko, pa če vam to ni dost, pa povečajte za 15 minut. Ne, pač v tem smislu, ves ta čas, ki nam je darovan, je res naš, dal nam ga je pa Bog. In imamo možnost, da ga porabimo tako ali pa drugače. In da z Bogom gojimo odnos, mislim, da je še ena zadnja ameriška time well spent. Da je dobro porabljen čas. Tako da to bi bilo za nocoj to. Če kdo želi še karkoli vprašati, morda bom celo vedel odgovoriti. Drugače pa hvala lepa za pozornost in za poslušanje. Upam, da smo izvedeli, kdo je ta. Hvala.